Nisi še? Nisi še? Ne. Torej, tako kot sem obljubil, ko prijem z dopusta, nas čaka nekaj čisto novega. Se pravi, kompletna obnova tega vozila. Torej, to je naš prvi skupni projekt. Gre se za Honda Civic 1.6 VTI. Ampak, zanimiva stvar je to, da je to 5. generacija. Čeprav ste vi vajeni 6. Je to zelo zanimiv in redek avto. Predvsem zato, ker so jih vse uničili ali pa so garažne princeze. Prvo bomo pogledali notranjost, pa da vidimo, po čem se sploh ta Honda razlikuje od navadne. Največje posebnosti tega modela so torej VTI notranjost, ki je črne barve v kompletu z tapetami, armaturo in bočnimi paneli. Ti vesoljski sedeži, ki imajo vzglavnik pritrjeni strani. Naš model je dobil tudi kot dodatno opremo dokupljen naslon za roko in sredinsko konzolo. Dobili smo tudi integrin volan brez airbaga, tako da še en bonus. Najbolj zanimiva stvar meni pa so ti zadnji sedeži, ki izgledajo školjkasti in kot drugo tudi samostoječi. Zaradi tega dizajna so imeli na Hondi tudi prostor za te stranske predale na obeh straneh in dvojno dno prtljažnika. Se pravi, tu noter se skriva ena škatla, ki se zahakla z plastičnim haklom. Zelo dober Hondin dizajn. Tukaj noter je ogromno prostora za kaj spraviti. Pod njo pa je prostor za rezervno kolo. Mi je nažalost nismo dobili, zato jo bomo mogli kupiti. Ta avto ima tudi eno zanimivost oziroma skrivnost. Verjetno ste jo že opazili. Se pravi, tu noter se skriva turbo swap. Torej, z kolegom smo ta motor že uspela uničiti. Bilo je rečeno, da spušča blow ventil, zato smo tega z MacGyverom zalepla in se šla pelat. Med vožnjo je prišlo do prevelikega pritiska oziroma proizvedla smo 1,5 bara boosta. Prva, druga. Ta zrak ni imel kam iti in je šel skozi 4. cilinder. Če druga ne, imamo vse spodoben kolektor, ampak zanimivo je to, da motor še vedno vžge. In še vedno laufa kot singerica. Noben nakup avta ne pride brez težav. Sploh če kupuješ starega in tako hudo predelanega kot je ta. Zdaj pa poglejmo, kaj ga dejansko muči. Avto sem dobil brez ventilatora, zato sem tega zamenil z drugim in ga provizorično pritrdil. Med tem časom sem opazil tudi, da je zvita vezna od spodaj, tako da je verjetno bil avto zaleten. Menjati se mora tudi odbijač, ker ta je zelo grdo porezan. Tudi zadnja leva obroba je bila zelo slabo narejena. Vidi se, da ni popoln krog, sploh tukaj na levi strani. Samo malo, evo ga, tukaj. Avto ima tudi par pomanjkljivosti na laku. Tukaj vidimo, da je odkrušen, razpokan. Tu je barvan na prehod, ki ga niso dobro zakrili. V prtljažnem steklu so delali clean look, ampak ne dokončno, zato se prtljažnik ne zapira. Mi bomo dali nazaj brisalec in vodilo, tako da bo vse spet v original stanju. Še en slabo nared prehod v barvi. Predal je na tleh, namesto v armaturi. Pa računalnik je vržen na tla, dobro, to so malenkosti. Sem pa opazil, da je havba zelo prerjaveta na spojih. To je normalno za te stare avte. Je pa v bistvu nepopravljiva škoda, ker tega se ne da nikoli 100% sanirati. Čas je, da se odpeljemo v delavnico in pogledamo, kaj se skriva spodaj. Ok, res me zanima, kaj je s to vezno narobe, ker v bistvu ni niti privarjena gor in se miga.
Evo, videli smo, kako je stanje zvezno. Bila je prišraufana z 4 šraufi, pa 2 zvara, pa malo silikona. Zdaj pa najbolj važna stvar, podvozje. Pametno bi bilo tudi kole, odstranimo prvo. Opa, evo ga, naša prva luknja. Gremo v akcijo. Gremo k našemu slavnemu robu, ki je bil zamenjan. Zanima me, kaj je od zadaj. In imamo polno silikona. Pa tudi vidim, da ni zatesnjen bil. Takle, umesto malo po svetu. Ja, ni zatesnjen. Luknja je skozi. Se pravi, blatnik pa kolotek sta v bistvu ločena. Jap. To tega bo definitivno treba menjati, da se vidi. Še druga stran. To je originalna obroba. Zelo boljše, dosti boljše, ampak tudi je bilo lepljeno. Lepljeno je bilo tukaj. Evo, pragi. Gremo prvo na prage. Pragi so čisto celi, nič rje. Tu pri spoju vse čisto. Tukaj pri zadnjih potnikovih nogah vse čisto, brez pikice. Tudi notranji deli vidim, da niso rjavi. Druga stran enako, v nulo ohranjeno. Malenkost se, ne, zemlja je, niti kruši se ne barva dol. Isto pri pragih, zadaj je edino malo rje. Vidim zato, ker je bil ruken, zvit, karkoli. Mala malenkost. Isto pri spojih, vse celo. A ja, pa bonus točke za downpipe, ker tisti, ko je to naredil, je res top shit naredil. Tako da, brutalna stvar, bo za uporabiti. Tudi dvižne točke na avtu so v top stanju, nič rjaste, nič prerjavete. Tukaj pri spojih nič gnilo, na obeh straneh, hvala Bogu. Zadnji isto, zadnja stran enako, odlično vse. Tako da res se veselim obnove. Ki me najbolj skrbela so ta zadnja vpetja, to je ta del tukaj, ki drži selen pušo. Pri nas so v ekstra dobrem stanju, obe strani, tako da to je zelo dober znak. Sprednji kraki tudi ne kažejo nobene obrabe. Se vidi, da je avto 15 let stal. Tako da res dobra osnova. Boljše ne bi mogel kupiti, ker prejšnji, ko sem ga imel, je bil res katastrofalen. Tak, uvodni del v našo obnovo je za nami. Čaka nas še razstavljanje celega avta, demontaža motora, da vidimo, kaj se je dejansko zgodilo z njim. Peskanje, sestavljanje, vse. Tako da to je šele začetek naše obnove. Daj se subscribaj, da boš na tekočem. Lajkaj, če ti je všeč, pa se vidimo v naslednjem delu.